Kolesarska infrastruktura v Ljubljani je vedno boljša, ne? Vendar ves čas zaostaja za potrebami. Kajti z kolesarsko infrastrukturo v bistvu spodbujamo kolesarjenje po mestu. Jaz sem naklonjen kolesarjenju prvi zato, ker mi paše, ne? Ker ohranjam čilost, bi lahko rekel, predvsem pa spretnost, ne? Ker se vozim za nalaž seveda, namenoma vseh vremenskih pogojev. Je pa prav, da dajem zgled, ne? Ne mlajšim, ampak sploh vsem, ne? Da kako ne zagovarjam pravzaprav razvoj kolesarstva v mestu, če se vendar na to ne spoznam in če pri tem tudi aktivno ne sodelujem. Ne? Čeprav ne sodi izrecno v kolesarsko infrastrukturo, je vendar najpomembnejši projekt, ki bo namenjen kolesarkam in kolesarjem, prenova javnih prostorov, trgov, ulic in nabrežij v mestnem središču in tudi v starem mestu seveda. Za tem projektom smo se lotili seveda širjenja infrastrukture o popadnicah. Ne? In ta je v bistvu poleg zapiranja mestnega središča, ne, za motorni promet, pravzaprav povzročil največji premik v gibljivosti pravzaprav po mestu. Ne? Tretji projekt, ki ga pa seveda vsi poznate in je najuspešnejši, smo nanj ga tudi najbolj ponosni, predvsem zato, ker tako deluje. Ne? To je pa sistem izposoje mestnega kolesa. Ne? Kolesarjenje v Ljubljani je v stalnem porastu. Recimo v zadnjih 7 letih se je povečalo število voženj po mestu, ker to je bistveno, ne? Za 5%. Smo pa zmogli doseči cilj že danes, ne? Ki bi postavljen šele za leto 2027. Ne? To pa je dosežek, ker pomeni, da je ta porast je stalen in, ne bom rekel skokovit, ampak napredujoč. Porast ali razcvet kolesarjenja v Ljubljani po mestu in tudi iz zaledja mesta, ne, iz tih zalednih občin, ne more premakniti, ne, in premagati teh 120 tisoč voženj z avtomobilom v mesto in iz mesta, ki se dogaja vsako jutro. Te navade je treba spremeniti. Ljubljana smo v zadnjih pač recimo 10 letih postavili sploh na zemljevid evropskih mest. Naprednik seveda. Tudi iz vidika mobilnosti. Mi smo po oceni danskih kolesarskih ambasadarjev bili uvrščeni med 20 svetovnih mest, ki so prijazna kolesarjem. In to je največ, kar lahko Ljubljana doseže. Ne?